Lazi, čemo? Ok, dobro, še uradno, lepo zdravo. Vsem, jaz sem moram priznati prvič tak na teh delavnicah, na tak način predavanjih. Zaenkrat po prvih dneh lahko rečem, da je bilo dosti rejo, da je bil tudi dosti dober odziv. Moja ideja je pač, da tu poskušamo zdaj mi vsi čim bolj sodelovati, malo povejati, izmenjati tudi kakšne mnenja, malo vprašanja, vi, meni, jaz, vam. In mislim, da lahko dosežemo tudi, mislim, da tudi nek tist poglavitni namen, kjer ga si pač jaz predstavljam, da bi v teh delavnicah tudi mogel biti. Zdaj, kar se naše teme tiče, imamo v bistvu pick and roll in sicer napadanje igralcev z žogo proti različnim obrambnim situacijam z čist bolj individualnega pristopa. Jaz sem si to tako zamislil, da ne gremo kar takoj na to, zaradi tega, ker je zelo pomembno, da v bistvu razumemo najprej celo zgodbo oziroma celostno sliko, da jo vidimo, zakaj potem prije do tega. Kar pomeni, da bomo prvo mogoče malo širše šli vse stvari skozi, potem pa se lotili tistih stvari, če rečem zdaj temu, pač seciranih bolj analitično. Kaj je prvo, pa mogoče že kar prvo vprašanje, kaj so tiste ključne stvari, zakaj pick and roll, oziroma kaj iščemo iz pick and rolla? Igralec, recimo žogo, ali pa kaj mi iščemo kot trener iz pick and rolla, zakaj postavimo pick and roll? Koš, recimo, na kak način najdamo koš? Prednost. Zdaj, če imamo na prvi, na kak način lahko damo koš? Iz pick and rolla? Ja, lahko iz šuta. Iz šuta? Podajo pod koš. Podajo pod koš pomeni? Na stran pomoči. Stran pomoči. Prodor. Pomeni, če damo zdaj čisto osnovno. Če damo čisto osnovno, imamo prodor, met, pa lov pa vsi igro. Je res ali ni res? To so tiste čisto osnovne. To iščemo tist neko osnovno. Zakaj? Je bilo pa mogoče, ne vem, to že drugi odgovor, dosti na mestu, mislim, da si ti rekel, da iščemo prednost. Ne? To je, in kakšno prednost iščemo pri pick and rollu? Največkrat. Kaj nam, ali pa rečemo, kaj nam je, vsaj meni recimo, neka osnovna ideja, zakaj postavimo pick and roll in lahko je mismatch, to je pri situacijah, kadar pride do prevzemanja. Pri vseh ostalih, razen mogoče pri, kadar gre obramba spodaj, je pa en drug namen. Vsaj jaz vidim ta drug namen. Do kaj hočemo prisiliti obrambo? Da igralcu se žogo. Ja? Osvobodimo prostor, da lahko šutira ali probira ali daje. Ok, jaz to recimo, nič, ha? Ja, to je pri prevzemanju. Zdaj pa vzemo v prevzemanje stran, pa recimo spodaj stran, ha? Prostor, vse, nič ni narobe. Vse, kar ste povedali, je pravo. Jaz sem pa povedal svojo filozofijo, da v bistvu obramo, prisilimo, da dva igralca krijeta enega. In s tem prijemo v bistvu do številčne prednosti. Ne? Če gledamo zdaj, ali je to iskakanje, ali je zdaj to zoniranje, ali je to zdaj usmirjanje na strani prisilimo, če ga dobro, uspešno izvedemo pick and roll, prisilimo, da tako center, kot vsaj center, pa bek krije ta igralca za žogo. Se strinjamo. Ne? Bomo potem tudi določene stvari. In to je tist, kar je ena stvar. Druga stvar, recimo, zakaj? Če še malo še razmišljate, ker imate vredo odgovore. Zakaj bi še lahko pick and roll igrali, recimo? V katerih fazah igre, zakaj, lahko že od začetka, taktično, recimo, če malo pomagam. Tranzicija, recimo tranziciji, ko je obramba še ni formirana, ko ni dobro postavljena, to je ena lahko zelo dobrih taktičnih zamisli za napadanje. Ok, isto. Recimo iz taktičnega vidika, ne vem, jaz, evo, zdaj svet vas vprašam, ali se strinjate ali ne, lahko napadamo nekoga, ki je slab, tako. Lahko napadamo slabše obrambne igralce. Lahko je zdaj to bek, lahko je zdaj to center, mogoče je lahko to celo kombinacija. Mi, ko analiziramo ekipo, vedemo, aha, od beka najslabše na piku brani ta pa ta igralc, od centru ta pa ta, to hočemo napadati, ta dva igralca hočemo napadati. To je druga, spet, hočemo raniti tam, kjer so najbolj ranljivi. Kaj še lahko, recimo, v pick and roll, zakaj lahko, sploh pri mlajših kategorijah?
A pa dobro, se tudi prišlani, evo, pa rečemo prišlani. Se strinjamo, da lahko tudi preko pick and rolla nekomu damo neko vlogo. Recimo, primer, visok igralec, tehnično slabše podkovan. Pomeni, pa recimo, slabši šuter, nima dobrega šuta, tehnično slabše podkovan, ni dober na ball handlingu, lahko pa dobro teče, dobro skače. Lahko dobi vlogo v pick and roll. Odlično obrambni igralec, recimo. Pomeni, v obrambi nam zelo veliko koristi, v napadu moramo vlogo najti. V pick and rollu, če dobro skače, dobro teče, je lahko zelo dober igralec. Lahko rola, verjetno, ne? Če ga naučimo. Je lahko to, lahko damo, pomeni, preko neke pick and roll igre, poiščemo igralcu tudi tu vlogo. Ok, imaš še kdo še kaj? Ne, ampak recimo, ti imaš štirko pa petko. Ne, štirko pa petko imaš, eden ima sigurno počasnejše noge v obrambi. No, ja, se to mislim. To pomeni, ja, ti moraš tizga napaditi, ki recimo je tukaj v obrambi slabši. To je ena izmed opcij, ni nujno, ne delajo vsi to. Lahko je to, iščeš šibkosti druge ekipe in poskušaš to napaditi. Ne. Zdaj, vse to, recimo, zakaj začenjamo. Ne? In potem, če dobimo neko veliko sliko, oziroma celotno sliko, kar bomo, tako bomo mi tudi začeli, na koncu to veliko sliko seciramo, razrežemo, pridemo pa na koncu do ene čisto osnovne stvari, in sicer to je tehnika. Tehnika, osnova obladovanja žoge, obladovanja svojega telesa in podobnih stvari. In to je tisto, kar je ključ. To bomo tudi danes, to je moj namen, danes čez v bistvu te delavnice, to videti pri teh igralcih, ki jih imeli. Jaz te skupine ne poznam, ker je zdaj prvič, ker tudi skupine rotiram, ampak do zdaj je vedno še tako bilo. Da vidimo, da na koncu, ko pride, takoj ko pridemo do nekih zahtevnejših situacij, pa se lahko spet takoj nazaj vrnemo na tisto osnovno tehniko. Ali je to zdaj obladovanje žoge, čisti ball handling, kar je velik problem v današnjih časih, do tega, da enostavno nimajo več kontrole nad igriščem. Spet povezano z samo tehniko. Zdaj, če gremo čist tukaj, začnemo pri tehniki. Tehnični elementi, recimo ball handling. Kire vaje iz ball handlinga bi vi recimo uporabili za učenje pick and rolla? Pa da še bom mogoče malo lajšan, ker je to zdaj do široko, rečemo, ne vem, imamo iskakanje, in če zdaj to malo analiziramo, kira gibanja se pojavlja v iskakanju, ko bi bila dost, recimo, lahka potem podobna, oziroma kire stvari lahko pol delamo z samo tehničnimi elementi, da bojo to izvajali boljše. Sprememba ritma lahko delamo z različnimi vajami. Jaz verjamem, da ste vsi že to delali. In kaj je najbolj pomembno, recimo, kak jaz razmišljam, oziroma kak hočem vedno, kaj je ključ pri trenerstvu za mene, je, da najprej ti, kot trener, veš, zakaj nekaj delaš. In posledično, da igralce pripelješ do tega, da oni vejo, zakaj se vse to skupaj dela. Da oni enostavno na koncu razumejo košarko, zdaj, če o tem tam govorimo, oziroma na manjšem nivoju tist, kar takrat delajo. In to je zdaj isto to. Daj pet, eden, pet, sedem žogo. Zdaj vam pokazal eno vajo ball handlinga, ker verjamem, da ste že vsi delali. Pa mogoče pa niste razmišljali, da bi jo delali recimo kot predvajo za recimo razvoj pri pick and roll igri. Delaš samo prisunske korake in za zadnjo roko, pomeni zdaj s to, ko delaš tja, vodiš žogo. Gremo, delaš tja. Se strinjamo, zdaj pa sem, ne, prva roka zdaj. Se strinjamo, da je ena od teh vaj je zelo podobna gibanju pri pick and rollu na iskakanje. Tako, ta, ki vodi žoga spredaj, ne, evo to, pomeni, gre žoga preko. Je res ali ni res? In to lahko delamo. In to moramo delati, tudi ko delamo vse te vaje ball handlinga. Mi jih pri članih delamo. Pa vedno je pa pomembno, da vi vete, zakaj delate. Lahko jih delaš tudi enkrat čist samo zato, da ne vem, 10 minut, da jih malo greješ, da dobijo malo čuti. Lahko, ni problema. Lahko delaš tudi to vajo za 10 različnih stvari. Isto vajo, samo pomembno je vedno, zakaj jo delamo in kaj hočemo od tega. Kar vstaneš tu? Kaj se pojavlja potem pri ball handlingu? Pri ball handlingu se velikrat, jaz sem sam ga sebe zelo to še včasih, zdaj ne več toliko, sploh na začetku,
da vedno, ko začnem delati, nisem bil pozoren na to, s katero roko začnemo delati, s katero nogo delamo in običajno je, začneš vedno z boljšo delati. To pač tak je, tudi igralci sami avtomatsko začnejo z boljšo, ti če to ne opozoriš, pri tem ostane. Delamo vajo, ne vem, sploh z najmlajšimi in delaš recimo, ne vem, menjavo spredaj z eno roko. In jo delaš, delaš, popravljaš, hodiš okrog, dokler jo načeloma že kolikor toliko ne osvojijo in potem pogledaš na uro, minili je že ne vem, 10 minut, hiter moramo iti naprej, deš je leva, hiter grejo levo, grejo gor in je konec. In v bistvu smo delali boljšo roko, boljše stvari tiste, ki oni takrat tak že delajo. Zato je dobro, da mi sebe pripeljamo tudi do tega, da sploh kadar delamo take vaje, vedno začnemo delati tiste stvari, ki so slabši v njih, da je to zdaj slabša roka, ali zdaj na slabši strani, recimo izvajajo, ne vem, zdaj pick and roll, ko bom rekel spet, da pride z levo roko ven iz pick and rolla in podobno. Ne? Ker bom načeloma, po mojih izkušnjah, vsaj tako, da tist, kar prvo začnemo delati, nekako delamo več. Ne? In če delamo slabšo roko, bomo posledično igralca na koncu naredili boljšega, zaradi tega, ker boljšo roko bo takrat tak sam delal skozi. Če ne drugje, že v igralnih situacijah bo avtomatsko uporabljal tist, čemer je bolj uspešen in kjer je boljši. In na tak način v bistvu lahko mi razrežemo čisto teh osnovnih tehničnih elementov vsa gibanja, nekako pick and roll in pol preko teh vaj ball handlinga, osnovnih elementov izvajamo potem naprej. Zdaj pa prednji gremo mi čisto na te individualne elemente, predvsem tega nekega čitanja igralcev, kar je ključ, da v bistvu igralec, ko pride v situacijo, ko se mora odločiti, oziroma ne, ko se mora odločiti, ko se glede na situacijo odloči, kako bo reagiral v pick and rollu, da zna to prečitati, da zna to zrealizirati, mora biti pa v te situacije postavljen teoretično več kot 10.000-krat. To se zdaj sliši veliko, ne? Ampak na drugi strani, če vam dam recimo en primer, recimo Mike and Drill, čisto osnovna vaja, polaganja izpod koša, kjer nam je cilj recimo v sezoni, da visok igralec, da ga pripeljamo do tega, da ne bo spuščal več žoge. Da bo imel žogo skozi gori, kar pomeni, mi ko on to dela, normalno moramo njega popravljati, da ima roke skozi gor, ne, da jih vsakič dela dol, ker potem se bo naučil, da jih bo imel dol. Ne. Če to naredi vsak dan 20-krat, pa če trenira vsak dan, pomeni 5-krat na teden, je to 100 ponovitev na teden. Krat, ne vem, 50 tednov, pa smo hiter že na 5000 ponovitev. Samo to. Pa je že lahko blizu. Ne? Zdaj pa normalno, eni malo prej, eni malo. Če pa naredi 40-krat, je pa v eni sezoni naredi 10.000 teh ponovitev. Zdaj pa vi si pa predstavljate, kolikrat igralec na tekmi, mislim na treningu, preko kjerekoli vaje položi. Kolikrat položi, pa kolikrat smo dosledni do tega, da ga popravljamo, da položi, ne vem, za 100%, da ima zaščito, da ne gre samo za eno roko. Ne? Koliko hiter on naredi 10.000 ponovitev? Hiter! Sam če naredi napačnih, ni vredo. Zato je treba pravilno. Ok, ima tukaj kdo kako vprašanje, ima kdo kaj za dodati tu glede te pick and rolla. Ok, jaz imam pa vprašanje. Osnovne obrambe pick and rolla. Kjere so osnovne obrambe pick and rolla? To je tako lahko vprašanje, da bomo imam čudno. Iskakanje. Zoniranje. Switch, usmirjanje, izrivanje pomeni spodaj recimo, ne? To so nekako, smo zdaj našteli osnovne obrambe. Normalno pa vsaki te obrambi imamo potem tudi, jo lahko to obrambo igramo na različne variacije oziroma na različne načine. Če pogledam sam, ne vem, en primer, recimo zoniranje, ne? Zoniramo lahko flat, pomeni visoko, z linijo bloka, lahko imamo globoko zoniranje, kjer je visok igralec v bistvu skoraj pod obročem čaka. Glede na to, kjero bomo pol uporabili, to so potem že naprej taktične zamisli. Zakaj pa govorim o tem? Je zato, ker ko mi pridemo pa igralce učimo te tehnične elemente oziroma individualne elemente, kateri bomo danes govorili, je pomembno, da vsi mi skupaj, pomeni igralci in mi, razumemo vse to in zakaj je to tako. Zato, da jih lahko potem pripeljamo v te situacije. In preko teh situacij, ki so enostavnejše, lažje kot, kot recimo je potem, ne vem, na tekmah, na ta način jih učimo neke te izpeljave potem tudi v realnih okoliščinah, da bodo lahko bolj uspešni. Tukaj tudi lažje postavimo večkrat v situacijo, ki je vodena, in bojo potem hitreje avtomatizirali sama gibanja. Ok? Razumemo?
Zovemo nekaj. Ok. Zdaj, preden gremo še sam na to, bom jaz šel še skozi samo področja, na katera je ključ, na kateri dajem zelo velik poudarek pri vsem tom. Prvo je spacing. Je zelo pomembno, da oni razumejo tudi spacing, kjer je spet, pa lahko damo, ne vem, bomo dali kar en primer, različna obramba pick and rolla, različna spacing v napadu oziroma napadanja pick and rolla. Ok? Pejte, kar pejte sem. Greš gor, pejte, če eden postavi v napadu blok, visoki igralec, eden obrambo, pet stipe tja v... Ok, pa dva, eden gre sem, dol, center, isto še center, eden tja obrambo na njega. Ok, tu si mu predstavljal, da je eden, ali pa pet ti, pet sam tudi da se predstavlja, sej. Ok, zdaj imamo recimo pick and roll na strani, pa mu dali dve različni obrambi, prva usmirjena na out. Ok? Gremo, postaviš usmirjene na out, side, side, yellow, ajde, kakorkoli imate, pomeni tu, center tu, ti ga usmeri dol, ok, stop, ok, stop, ok, spacing, recimo osnovno, ko on napade, da imamo bolj tam, postavi mu flat screen mu postavi, hrbni blok, tako, on, stop, stop. On zdaj napade, do česa smo najprej prišli, kaj smo rekli, da je osnovna ideja, vsaj moja osnovna ideja, pick and rolla, da prisilimo, da dva igralca krijete enega in s tem pridemo do prednosti. In zdaj, če ga on normalno uspešno to naredita, je najbolj logično za visokega igralca, da gre kam? Da odrola dol. To je vprašanje, da odrola dol. Ok, da se popa. Gremo, da pop, ali short roll, recimo, short roll. Kaj smo s tem dosegli? O čem govorimo? Kaj sem rekel, da je prvo področje za mene, ki je zelo pomembno? Spacing. Pomeni je boljši spacing. Če gre on zdaj naravno zdol, nismo nič dobili. Ker je zdaj on, če gre zdaj, če bi on odrolo dol, sta ona dva zdaj skupi, sam me krije. Ne? Zdaj, ena opcija je že tukaj, on je lahko dobro šuter, dobi žogo, lahko šutne. Lahko, da on ni dobro šuter. Bomo razložili tudi potem, kaj se lahko dela, zakaj lahko igramo tukaj pick and roll. V tem primeru zdaj tudi, tu je drugi visoki igralec. Če on zdaj odrola dol, je ta obramni igralec tu, ne? In mu je na pot. Pomeni, zdaj lahko jaz krijem dva. Moram tudi jaz nekam iti. Mi smo pač upravljali, da je ta prišel sem, ne? Zdaj, ta ga je pokril, pejta vidva sem, ti krij tam, vidva krijete tam, sem pet. Pet, da je napadl tu, ok? Išči žogo, aktivno. Ok, on išče žogo, tega je vezal. Ta center je sem. Ta je od popu. Pomeni, tam so tri obramni igralci, jaz sem sam, že zdaj. Lahko damo žogo, gnemo dol. Tekanje, zakucavanje, če ta rotira, pasta njega. Samo zaradi dobrega spacinga. Pet nazaj. Ok? Ta ni dober šuter, ni v drolu, hočemo pa recimo dobiti prednost na drugi strani. Pas. Ok? In zdaj imamo tu. Še enega igralca. In zdaj on lahko zavodi sem, ali da pas, in gremo tukaj v pick and roll. Ali dribble, handoff, pick and roll. Kaj smo dobili s tem? Veliko prednost. Ker je njegov obrambni igralec že bil čisto na drugi strani. In zdaj smo mi lahko pick and roll igrali, zato da smo na drugi strani dobili prednost, ne zato da smo tukaj igrali. Zaradi recimo spacinga, ki smo ga postavili. Če samo nekdo gre na robe v spacingu, se nam lahko to vse poruši. In zdaj, če gledamo isto situacijo, postavi gor, isto se postavi, peta vidva tja stran. Ja. Obramba je zoniranje zdaj, zoniranje. Čakaj, čakaj, tu sem prvi. Ti ga usmiri na blok, ti ga usmiri na blok, tu pomeni se mu postaviš na blok, ga usmiriš, ti si dol in pojdeš na ono stran. Ok, stop. A zdaj, on ne more isto iti, ko je prav šel prej, ne? Je res ali ni res? Zdaj bo on šel sem. Zdaj, lahko je dober šuter, zelo enostavno, pick and pop, pick and pop. Lahko rola, kam rola? V sredino? V spacingu govorimo. Ne, ne? Ampak v širino bolj. Pomeni,
Tuči ni dobar šuter, to je rekao Tuki short corner. Short corner, ali banana kac, plaća igralec ki laha igra na tablo. Laha gre v tonote. Drugi igralec stane, ta tu pomaga. Če hočem jaz njega okupirat, ti stopi noter, v mene. Išči low post igro. Išči low post igro. Zdaj on, ona dva igrata na njega, on lahko ostane čist sam. Če snijem s njega, ampak spet sodelujemo. In to, zakaj za to govorimo? To sem zdaj dal primere za to, da razumemo to širšo sliko, o kjer bomo pol govorili. Ne? In isto, da igralci razumejo, pomeni, to je razlika. In ta igralec, o katerem se danes menimo, pogovarjamo, ne? To je ta igralec. More to vse razumeti. In more razumeti tist, kar smo čisto na začetku povedali. Da on ima iz tega lahko prodor, on lahko ima iz tega met, in on lahko, in mi lahko to igramo zato, da bomo recimo igrali low post igro. Mi vsi vemo, da to je bilo v idealni situaciji, ne? On nima in prodora, in šuta, in vsaj ponavadi tak, vsaj po mojih izkušnjah, ne? In še, ne vem, razumevanja, da zna zelo dobro odigrati, ne vem, ali z pasom dol, ali z tretjim pasom na low post, ali karkoli. Ma pa mogoče eno od teh stvari. In mi na podlagi tega potem lahko postavimo. Bolj, ko bomo mi naredili vse te stvari individualne, kvalitetno, do višjega nivoja, ki bomo pripravili, bližje vsemu temu bo igralec lahko prišel, toliko bolj kvaliteten bo on potem, ko bo enkrat prišel na višji članski nivo. Potem so naslednje stvari, kjer smo že v bistvu zdaj noter govorili oziroma jih omenili, ne za to besedo, ampak ko smo kazali, ko sem rekel, ne more on zdaj biti na oni strani ali pa v tem trenutku more on stopiti pred njega, je tajming. Tajming je isto zelo pomembno. Potem je pomembno postavljanje blokad in z tem tudi koti blokad. Koti blokad so lahko zelo različni. In spet, glede na napadanje, more bek poznati uspešen način napadanja blokade pod različnim kotom. Recimo primer, dve leti nazaj, ne, ko smo bili prvaki, smo mi ligo dobili na kjer obrambo. Push and under. Push and under. Ne? Zakaj? Zato, ker lahko kar rečem, da noben od plejev nasprotnih ekip ni bil ne vem kak dober šuter. Ne, da niso bili, vsak je lahko zadane, ne me narobe razumeti. Ampak, ko jaz, ne vem, pri analizi, ko delaš, vsega nikoli ne moreš vzeti. Nikoli. Ne se riskirati. Ampak, kaj te najmanj prizadanejo. In po naši oceni, ekipe nas niso mogle dobiti z šutom odaleč teh igralcev. Preko bloka, pomeni, preko bloka. Kaj smo pa s tem vzeli? Vzeli smo jim rol, vzeli smo jim igro ostalih treh igralcev, ki ni bilo treba pomagati, in vzeli smo prodor teh bekov, v katerem so načeloma bili dobri. Ne? Če bi recimo nasprotne ekipe boljše napadale ta push and under, bi verjetno mi imeli večje probleme. Ne? To je pa potem spet prijemo do tega, da mogoče pa spet igralci morajo biti zato toliko kvalitetni, da lahko potem to spet izvede. Ne? In zdaj, če bi samo z spremembo kota, recimo primer, postavi tukaj pick and roll, ti ga greš, zdroj, da ga zrivaš, spomeni se mu postaviš tu, greš gor, ajde, ti boš šel pa spodaj. Pomeni, če je zdaj ta kot, ne, in da on pride, greš iza bloka in ga on tam lovi, še vedno je v neki relativno varni coni, on vse, kar lahko načeloma lahko trojko vrne. Če, vrže, če to delamo korektno. Zdaj govorimo 2 na 2. Ne? Če bi ta samo malo spremenil kot, in seveda v tem trenutku on tudi more vedeti, pod katerim kotom ga more napaditi, na kak način, prijemo lahko čisto druge situacije. Postavi blok, pa zdaj odpri kot malo. Pomeni, da odpremo kot dol. Ampak če ga bo on zdaj napadil spet pravo kotno na blok, je za obrambo še boljše, ker je ta še zdaj ožji, ne greš niže. Ga moreš ti napaditi tu na blok. In najlažje tudi, da ga malo ga probaj, da ga še malo v drugo stran napadeš. Tako, ampak više. Zdaj glede na to, kje je blok, drugače ti postavi niže blok. Ga napadeš, hop, in zdaj gre, lej, stop. Ti moreš prijeti v linijo tega kota. Pomeni, če je ta kot, moreš ti ga napaditi zdaj pod to linijo dol. In zdaj, če ti prihajaš tu pod to linijo, in zdaj pedi spodaj, napadimo agresivno. Stop. Smo videli, dokot je on že prišel. Je on zaenkrat že v čist drugi coni
kjer pa mogoče tudi tiski od tam ni bil dobro šter, zdaj je. Zdaj lahko da, lahko gre mogoče do konca, ali če se zdaj naredi rescreen, pa je on na drugem na polaganju. Ne? Čist samo zaradi kota. In zato je pomembno spet, zdaj smo videli sami, ko smo jaz že samo razlagal, zdaj moraš ti ga drugače napaditi, ne moreš prijeti prenisko. Moraš potegnati igralca na sebe. Eden zelo dobrih načinov za napadanje oziroma za predpripravo na pick and roll je, da poskušamo napadati tudi stran od bloka. Velik stran od bloka, ker s tem boš ti veliko bolj vezal igralca na sebe in veliko bolj boš tisto koncentracijo v tistem trenutku dal na njega in spet mu daš, ni več samo ena opcija. Ne? Vemo, da v obrambi trenerji največkrat govorimo, da to opcijo mu damo, drugo pa ne. Na to te lahko dobi, na vse ostalo te pa ne more. Ne? Ker neki mu lahko vzamemo, vsega mu pa nikoli ne moramo vzeti. Kolikor neki vzamemo, smo neki druga odprli. Ne? In isto je v bistvu pri vseh teh zadevah. Ok, zdaj, če gremo zdaj naprej, pokazali smo prej primer v bistvu za ball handling, ne? Tak lahko v bistvu se dela naprej. Pol pridemo pa do situacijskih vaj, 1-0, čisto osnovno. Kiro jaz zelo rad, tudi dost veliko uporabljam, je v bistvu ena, ki je na zoniranje. Zakaj? Zato, ker velik problem, ki ga jaz vidim zdaj pri igralcih, ki igrajo pick and roll, je to, da so enostavno izgubili občutek za spremembo ritma. Oziroma, ali se to premalo trenira, pa ne zaradi tega, da bi vi premalo trenirali, ampak vemo, da včasih, ne vem, se je veliko več na igriščih, na zonalnih igriščih igral, otroci sami hodili ven, zdaj tega ni več. Ali pa zelo malo. Kar se naredi v dvorani. Ne? In če se spet, če nismo izpostavljeni vsakodnevnem modrilu, vemo pa, da rabimo 10 do 20 tisoč ponovitev, eno in istega giba, da se to avtomatizira in ko se avtomatizira, takrat ga bodo oni začeli tak izvajati na tekmi. Ne? Moramo mi toliko ponovitev narediti in to pravilnih ponovitev. In to je ena je ta vaja, kjer bom zdaj, ko je pač začitanje isto za pick and rolla določene situacije, kjer prihaja pa velika do te spremembe ritma. In večkrat, ko to delaš, pa tudi v nekih drugih situacijah, oni začnejo to uporabljati. Gremo stosce, imamo pa mi tam, jela? Pej tam eden, pej tam na ono stran, so stosci, pa jih sam sem prines. Tiš čas bomo pa sam pokazali tu. Pomeni imamo igralca na pick and roll, malo sem pet. Okay. Obramba, zoniranje. Pomeni ta igralec ga usmirja na blok. Prva stvar, ki bi mogel ta narediti, kjer smo zdaj gli govorili, katera. Sprememba ritma, pa pred tem sem še nekaj omenil, kaj je dobro za pred začetek napeljevanja na blok. Da igralca navežemo na sebe, na kak način, kaj je lahko ena dobrih metod. Da napadamo stran od bloka. Pomeni, da on ni takoj že kar tja usmerjen, s tem tudi umar, ampak da on zdaj poskuša igralca vedno napaditi tukaj v situaciji ena na ena stran od bloka. Ok, kar tule daj stran, bomo zdaj sam tukaj razložili. Daj to stran. Ok, pomeni ti najprej, ko tu dobiš ga, poskušaj napaditi stran od bloka. Ok, stran od bloka tako. Zdaj se bo on povezal na njega. Ti zdaj vežaj tam blok in zdaj ga tja napel. Ok, gremo tu do bloka. Ok, stop. Ta trenutek, ko je on v bloku, je eden bolj pomembnih trenutkov. In je ključni trenutek prvi za to spremembo ritma. Tu je tisti trenutek, ko igralec tudi realno potem v tisti situaciji vidi, kakva obramba je. Mi se normalno prej pripravimo, vemo, kaj bo mogoče pri mlajših toliko manj, kar je pravilno, ker on bi mogel biti sposoben, ko prije v to situacijo, takrat odreagirati na podlagi tega, kakšna bo obramba. To je idealna situacija. Tudi v članski košarki, če te uspe, da jih pripeleš do tega, da vejo vse te situacije očitati, vrhunsko. Ne? Pomeni tukaj in tukaj je tisti prvi problem, ki se pojavlja. Tukaj ni več čakanja. Največ, kar zdaj vidim, to je samo glava dol in samo gremo. Ni tega, da bi se počakali. Primeri, imate kakve primere, ko so pa igralci so bili pa izjemno dobri na teh čitanih pick and roll. Sploh v tej situaciji, ko so prišli na pick and roll, pa niso bili ne vem kakšni atleti, pa hiter na pick and rollu, pa lepo počas. Ha? Recimo, zdaj pa rečemo, ajde vrhunske. Imamo Slovenci, smo imeli enega takega.
Pa smo me, je za mene še bolj, še z večjim feelingom pa za vsem. Sani Bečirović. Je res ali ni res? Ali pa če gledamo zdaj Teodosić? Ha? Evo, to so vse igralci, ko grejo, ko prije na pik, v bistvu hodi. Pa ga samo porine noter, pa potem začne igrati in iz tega ven čitati. To je zdaj pogrešam. Sploh pri teh pri mlajših. To gre vse samo na brzino. Ne? In tu pomeni zdaj, ej, ajde vi, ko imate piknik, gremo. Pomeni, ko prideš tu, prva stvar ti je, da njega res napereš na blok. Okay? Tukaj zdaj on čita in vidi, kaj se dogaja. Zdaj smo povedali, zdaj je vodena obramba, on zonira. On ti je niže doli. Ti ga moreš tu izza pika, zdaj dol napadi. Stop. In zdaj prijemo spet do tiste prve stvari, kjer smo govorili. Kaj je moja osnovna filozofija? Dva igralca na enega. Okay? Kar pomeni, ti moreš vezati centra na sebe. Spet naslednjo ribo, kaj s njim jaz vedno govoril, da morajo delati? Na piku, ko so zonirane, kam mora napaditi visokega igralca? Zunanja noga, zunanja rama. Vedno na zunanjo nogo, zunanjo ramo, napadi, da ga on začne kriti. Ne da on pride zdaj tu iza pika, pec, ja? Kar se bo dogajalo, pa bo šel sem. I konec tega. Pomeni, ti zdaj tu, ko priješ noter, zoniraš, malo dole, niče tako, da ga napadeš tu na zunanjo nogo, zunanjo roko in potem zdaj, dokler on ostaja, ga jaz potegnem čim bolj stran. In zdaj, če bi on rolati, ja, gledamo zdaj spacing, pogledamo spacing, kak je. Odlični, če on res ostane tako dolgo zraven mene in če me on ni dobil. Imam jaz ali direktni pas, ali rotacijo beka na weak side-u, pas ven šuterju, konec. Samo to. To je prvo zdaj in tukaj so že hezitejši, prvi, drugi. In zdaj on njega vleče, pomeni ga vlečeš na stran. Prvo čitanje, njegovo, čiste 1-0. Ko se on vrne nazaj, prodor do konca. Ali ko se vrne nazaj, stop, šut. Okay? To so prve. In potem prijemo do tretje, ko smo že prej omenili podaje. To so čist. Gremo zdaj pa dej, kar vzamete žoge. Ok, napadeš, pomeni tu, ko priješ noter, napade se, dotakneš tu z roko, greš tu stran in ko dobiš tukaj prodor, močno na zaključek. Zaključek mora biti 100% zaščita žoga, ni z eno roko nošenja. Ok, ajde. Ok, zdaj pa opazujte, pa jaz bom dal vmes kakva vprašanja, pa da skupaj to malo zanaliziramo. Tudi, če bo kjer kaj opazil, malo memorizirajte, pa bomo pogledali. Do kjerega problema pridemo, že zdaj, 1-0, čist lahko, najbolj osnovna. Pregled so čist zgubili. Ok, to je takr tak. Če gledamo zdaj pik 1-0, tako je rekel, pomeni, vsi so zgubili pregled. Zakaj so ga zgubili? Kje je problem? Kje je problem? Zakaj so zgubili pregled? Zakaj so dali glavo dol? Ti vse kar so tako enostavni odgovori, da včasih ne upaš reči, ker se ti prebutas. Zakaj? Preslaba tehnika. Tehniko bi mogli več delati. Ne? Sam to je čisto enostavno. Tehniko, žogo. In potem kar zgubijo. In bomo videli, daj, a kaj je bilo pa boljše? Kaj je bilo boljše? Samo zaradi teh dela nog. Ni bilo, da so se zaganjali, ne? Pa so začeli razmišljati, bilo je več teh sprememb ritma. Čeprav še vedno je treba veliko več na tem delati, da so res te spremembe bolj vidne pa bolj učinkovite. Ne? In več, ko bojo tega delali, bolje. Zdaj pa pejt eden sem. Gremo, kar eden gre sem. Zdaj delate tam, ti pa pokažeš številko, glavo, dres, karkoli. Ok, ti moraš pa povedati. Ajde. Kaj gremo? Kar prej, zdaj, ko prije na blok.
Ko pride na blok, pokaži. Nekaj opažate? Ne, ja, ja, ampak kaj so zgubili, so sigurnost, še večjo, ne? Noben ni siguren več na žogi, vsi gledajo, sigurni, zdaj si pa predstavljajo, da imamo obrambo zraven. Ampak on more to delati. In kaj je ključ? Malo stavi, malo stavi. Si bek, jedak, si bek. Kaj je prva stvar, ki jo gledaš tu na piku? Kjerga obrambnega igravca? Svojga. Svojga, se strinjate. On je rekel, da je, jaz sem ga vprašal, kjerga obrambnega igravca je prvega, ki gledaš? Je rekel svojega, se strinjate? Center na zoniranju recimo je eden, ampak približno vemo, kje je. Zdaj pa, pa rečemo, ali pa bom dal bo bolj drastični primer, pri skakanju. Kjer igralec je najbolj pomembno, da ga gleda igralec žogo? Ta na weak side-u, na prvem pasu. Ne? Če postavi, dej postavi sam situacijo iskakanja. Iskakanje postavite. Gremo sem. Ti si v napadu, obramba. Ti si še v napadu. Peta še en, dva obrambo. Gremo hiter, no malo hitrej. Obramba na njega, obramba na njega. Iskačemo. Stop, stop, gremo gor. Iskačemo, za njim greš. Za njim zdaj. Ti greš dol. Počakaj gori. Počakaj gori. Ok? V tej situaciji on na žogi ve, kje sta ona dva. Ve, kje sta in teoretično v idealni situaciji jaz bi hotel, da prije do tega. Hotel bi, da prije do tega, ker če znamo dobro reševati skakanje, je to najlažje za rešiti potem na koncu. Če znamo dobro, če ne prije do tega, da vsak zamuja na piko, kar zelo velikokrat prije. Od igralcev, ki so na žogi in ki bi mogli to reševati uspešno. Recimo, zdaj govorim, ne vem, za ta nivo. Od tega igralca, obramba, je pa ključ za nadaljevanje. Ajde, dej, skoncentriraj se. Če zdaj on rola in grem jaz noter pomagati, kdo je sam? On je sam. Če on rola in jaz ostanem na njemu, teoretično, on je izjemen šuter. Okay? Jaz sem bliže njemu, mogoče malo pomagam, ali pa tudi ne. Kdo je sam? On. In to more on prepoznati. In zato more gledati tega obrambnega igralca, ne tega igralca, ko je pogled čez ramo, pogled, ok, pogled čez ramo, kaj pa gledam? Gledam tega obrambnega igralca, da vidim, ali je rotiral, ali je ostal na svojem. In zdaj lahko, ko imamo to, lahko mi postavimo, mi lahko delamo recimo na treningu vodeno, igramo to situacijo, pa rečemo igralcu, ki krije tega igralca, da je tja, ta izjemen šuter. Če ta dobi žogo, ne vem, kamikaza, 10 sklec, karkoli, kaj bo se bo zgodil? Kaj bo obrambni igralec naredil? Njega se bolimo. Kdo bo sam? Ta. Brez, da mi njim nas visoko razlagamo, pa to bojo oni sami začeli iskati ta pas. Ta pas v lajšenih okoliščinah smo zdaj. Iščejo ta pas in on bo podajal dol. V delu mi normalno prej naredimo tehnično podaje, na kak način vse stvari. Ampak on bo iskal to. Pa pa rečemo, gremo naprej. Ta igralec, tu ne smije žoge dobiti. Center. Center ne smije žoge dobiti. Se center dobi žogo, kamikaza. Kdo bo sam? On. In bo on začel podajati k njemu. In smo v bistvu vodeno pripeljali do tega, da jih začnemo učiti določena čitanja, individualna, katera smo prej recimo delali na 1-0. Razumemo? Ne? Je kako vprašanje? Ni nič, ima kdo kaj za dodati. Ok, pa gremo zdaj samo še za, recimo, za podaje, pa gremo drugo na iskakanje. Tu je, daj mi še en stožec. Vzamete žoge, začnete tam. In zdaj zavodiš tu, ostali grete sem. Nimamo, noben nima žoge, samo prvi ima žogo, ostali žoge te odloži, greš dol v korner. Ok, ti boš zavodil do pika, greš gor,
in potem podamo ven na zven. Zdaj samo podaje, trenutno bomo delali. Podajo na izskakanje, ok. Ko on pride gor, kira podaje, osnovna podaja, jaz težim k tisti podaji, normalno lahko, tudi kjerakoli druga podaja je lahko uspešna, ok. So določene podaje, kire jaz se jim poskušam izogibati, oziroma kadar treniramo, jih jo prepovem, recimo. Na tekmi pa normalno, da se lahko kdaj zgodi, sploh pri igralcu, ki že teh stvari nima avtomatiziranih, pa je to velikrat delo. Kire? To, tako, jaz to podajo hočem. Pomeni, da on naredi za korak. On, ko pride gor, pomeni zavodi, zamoni za korak, z nad glavo in pas. Za korak, tu zaradi tega, da imaš pregled nad celim igriščem, da ne zgubi tega pregleda. Veliki igralcev tu velikrat prije gor, pa se obrača v krog. Ta je tisti, kjer ga sem rekel, ko je ena, ko je prepovedana. Tega ni. Zato, ker v trenutku, ko se on obrne stran, ta del igrišča v tem trenutku ne obstaja. Ker ga ne vidi. To je zdaj čisto osnovno. Zdaj pa gremo, kako to vadimo. Zavodiš, gremo gor, za korak nad glavo, ti, ne, ne. Ta igralec je bil tu v kornerju. Okay? Ko je on prišel do bloka, ko gre gor, gibam gor, isto v spacing, gibam gor. In prideš čist visoko tu, do modre črte. Dobiš pas in zdaj gre on. In gre on, zavodim gor, pomakneš gor, pas. Ajde, nemamo da žoga. Ajde. Takoj dvigni žogo nad glavo. Kaj pozabljajo, tako je vsi. Tako je malih opazujte. Noben več ne gleda. Takoj so pozabljali, noben več ne gleda. Čiste nastane, 1:0 vaja. Toliko stvari, ko bi mogli biti automatizirane, ko bi jih prej, ko delate, ne vem, tehnično vajo, ko vodi žogo, ga že učiš, da more gledati čez ramo. Na ball handlingu. Ne? Pogled more biti čez ramo, glej igralca. Še tako mu rečem, še vedno ni, ne? Stop, stop, stop. Kjerga igralca gledamo, ko gremo gor, zdaj, ko gremo na pik? Ne tega, tega, obramnega igralca. Obramnega igralca, da vidiš, ali jaz pomagam, potem boš ti sam. Če jaz ne bom pomagal, je center sam, zato moraš tega gledati, da vidiš, kako ta odreagira. Ok? In zdaj, ko grejte, glej, vodi in glej. In mene moraš gledati, tako. In greš gor in gledaš mene, mene, tako. Ok? Gremo zdaj, pogled. Ajde. Kaj se že? Takoj, dajo na pogled, takoj je večji problem za tehniko. Ampak to morate tudi eno drugo stvar vedeti. Mogoče pač ti fantje delajo določene stvari na drugačen način, pa niso navajeni. Tudi ti, ko daš neko novo vajo, takoj na začetku, še ne gre. Ne? Če bi tole zdaj 2-3 dni delali, bi želo takoj veliko boljš. Če je kaj od tega avtomatiziranega, bi bilo takoj, bi se začeli izvajati. Kar ni, pa lahko zdaj mi danes delamo, jutri pride sem, pa bo, noben ne bo več naredil vrejo. Moramo spet ponavljati, spet popravljati. Ne? Ok, stavi. In zdaj, če bi šli, recimo, da imamo, da zdaj govorimo o nekem celem metodičnem postopku, prva stvar, ko bi šli, so neke tehnične vaje. Pomeni, mislim tehnične, pač vaje bolj handlinga, čisto osnovne tehnike, ki jo lahko naredimo. Potem gremo v te situacije 1:0, kjer gremo skos vsa čitanja. In zdaj, če gremo na izskakanje, to je bilo čitanje podaje, pomeni na weak side. Potem lahko imamo naslednje čitanje, ko prideš gor. Pridem jaz, grem zraven tebe, greš gor, stop. Ko se jaz začnem vračati, me napadeš v hrbet, direkt noter, direkt v hrbet, in greš lahko ali do konca, ali s pol razdalje me. Ok? Gremo zdaj to naredite. Prijete zdaj samo gor in grete noter. Pa malo gledajte tu spet isto, kjer je stvari se pojavila. Napadi direkt v hrbet! Ne, preveč grejo pol vsi v krok. Treba ga je napadi direkt v hrbet.
Ne? Vidite to, ne greje unutar. Šta bi bio sa sitom karta? Ja, pa to je 1 na 0. Ja ne mi ne? To je 1 na 0. Ok, ustavi. Jezaj, hoćem sam na hitrcu da gremo še skos. Malo vas bom tukaj umešio upozoril. Na napake mogoče, drugač pa na hitrcu da gremo čez metodični postopek. Znači, smo delali 1 na 0. U naslednji, zdaj bi šli skos vsa čitanja. Pomeni, zdaj recimo to, pri iskakanju je še slip, da se lahko gre vmes, podajo smo naredili, prodore smo delali, šut smo delali. Čisto osnovno, recimo, če gremo to skos. Naslednja faza, damo zraven vodeno obrambo, v še vedno ulajšenih okoliščinah, ker je samo en obrambni igralec, na mest tega stosca sem zdaj jaz tam. Zdaj grete vi in morate čitati. Ko jaz se vračam, grete v hrbet. Ok? Ajde. Pomeni, greš? Gremo, hop, not. Gremo naslednji. Jaz se še nisem vrnil. Ok? Razumeš, kaj moram delati? Pej sem iskakaj. Ajde. Iskakaš, iskačeš. Ti iskačeš, to kar sem jaz delal. Enkrat greš visoko ven, enkrat pa samo en korak. Ne? Ajde. Naj se vidi, koliko je šel za okrog. In tu jih že zdaj pripeljamo do naslednje faze, kjer oni v bistvu morajo ta dribling pa kontrolo obladovati. Lahko je čist kratek, pa tako je napaditi. Spremembe ritma, to kar smo prej delali. Pomeni, vse to se zdaj počas začne združevati. Ne? Ja, faul, da greš, lahko, ja. Tako je noter. To lahko greš isto, se ponavadi je tako, če bo center tak, pa ekipa sploh ne bo iskakala. Če pa ti pa sploh, če delaš za mladimi je pa pravilno, da to delaš, že zaradi njegovega razvoja, ker se bo tudi njegovih delov nog izboljšal, ne? Če bo več tega delo napadalca posledično lahko naučiš, kako napadati tega igralca, tako. Ok, ustavi, stop. Recimo na tak način gremo potem naprej, da pridemo iz nekih olajšenih okoliščin postopno potem do realnih. Zdaj, mi smo zdaj imeli tukaj obrambo recimo centra, enega na nula proti beku, lahko damo pa naslednjo, pet stipe sem, pa še pet še eden sem. Postavi blok, tam si obrambi na onem, na njemu, na beku. Gremo dva na ena, živa igra, ti si skos tu. Vidva imata živo igro, ne smete dati koša, ne smete prebiti. Ajde, kriga. Ok, v redu obramba. Ok, idealno, da se je to zgodilo, kar se je. Pomeni, kaj hočemo prvo s to vajo? Kaj hočem jaz zdaj? Zdaj, če se v mojo glavo... Ha? Da ga napelje na blok, bravo, evo, čiste nastavno. Da ga napelje, a ga je napeljal? Ni, dva na ena, pomeni, on more polagati vsakič. Ha? Ne, jaz to kot začetku, da ne sme. On se postavi, stoji. Zato, da ga bek, tukaj je olajšana okoliščina. Bek ga more zdaj napelati na njega. In tu prijem spet do tega spremembe ritma, da ga bo se navadil noter. To je prvo. Drugo, če jih mi pustimo zdaj tule 5 minut, pa da tole delajo, po mojih izkušnjah, bojo hiter začeli delati to, kar sem jaz prej na začetku rekel, da bo tudi prišel, pa ga bo ruknil malo na blok, pa ga bo počakal, ker bojo sami ugotovili, ampak zdaj so v lahki žajšani okoliščini, zdaj imajo samo tole za rešiti. Stop, ne moreš iti spodih. Moreš iti preko bloka, brani ga, razbi blok pa ga brani, ajde. Ne smeš iti spodaj, ajde. Gremo, ajde, kar gremo, v parih ste, bodite v parih. Se ni treba, v parih ste. Evo, bravo, stop, evo. Kaj je on zdaj naredil? On je naredil to, kar smo prej govorili. Samo finto je naredil enkrat na drugo stran, da ga bo napadil. Tako je prednost ustvaril in je prednost realiziral. To je še zelo pomembno, ne da on ustvari prednost, ampak da on potem zna prednost realizirati. In zdaj, če ga mi v tej olajšanji okoliščini postavimo tulkrat pa tulkrat, jaz sem prej rekel, teoretično 10 tisoč krat do 20 tisoč krat do to situacijo, ne?
bo on na stenič, ko bo na tekmi v takej situaciji, to instinktno odreagiral, bo to avtomatsko naredil. In vsako v teh situacij ga na tak način postavljamo. Ne? Če smo prej delali, kak je, če v center naredi to pa to, kako odreagira, pa se začel, pomeni, če je krajše izskočil, da ga je napadal, da ni še kar šel gor, ali pa če ga je dolgo napadal, da ni še kar bodil noter v njega, ampak da je še vedno zadržal dribling, da ga je potegnil čim dlje stran. Ne? Tak smo zdaj delali, recimo, kako razbijati blok. Pa pa lahko damo spet v naslednjo fazo 2-2, vodena obramba, spet povemo, kaj delajo, kaj bomo s tem dosegli. Napad bo bolj uspešen, napad bo začel dobivati na samozavesti, napad bo tiste stvari akceptiral, v kateri bomo govorili, kjer bomo delali in bomo stvari lahko normalno potem tudi nadgrajevali. Potem na koncu, ne, pa postavimo celo v situacije, ki so težje od običajnih. Lahko pa mi damo 3 obrambne igralce na 2 napadalca ali 4 obrambne igralce na 3. Ne? In imamo tukaj potem v bistvu cel metodični postopek. Ma še kdo kaj? Že bi sam pražil to za postavljanje bloka. Ne vem, jaz vam čist, jaz vam navado, da je igralec, ki postavlja blok, gre čisto do obrambnega igralca, se ga v bistvu še dotaknil. Zakaj se vedno ostavljajo igralci pol metra pred? Je bistveno težje. Ja, v tem nismo zdaj tudi govorili, ne, jaz sem prej smo, tam na drugi smo govorili tudi o v bistvu načini postavljanja bloka, ne, tu smo samo en primer dali prej do spremembo kota, ne. Isto je pri tem, pomeni v nekih teh akcijah, ko smo prej govorili, pomembni je spacing, pomembni je timing, pomembni so koti postavljanja blokade, pomembni je tudi mesto postavljanja blokade, ne, in zdaj mi imamo tak, lahko on postavi nekje blok, pa ga bo mogel bek napelati, lahko pa center njega išče, da ga bolj poišče, ne? To, kar si ti zdaj rekel. S tem, da je spet tak, lej, čisto osnovno, ne? Če gledaš, v neki man-to-man obrambi je načeloma to, da bo bek napeljal na blok. Ne? Ampak normalno, boljši blok, ko mu bo postavil center, bolj lažje delo, pa uspešnejše delo bo potem imel tudi bek. Če pa gledamo primer za drugi, za cono, ne? Tam je pa čist drugo. Tam je pa že v izhodišču, ti postavljaš blokado na moža. Ti ne moreš, ne vem, 2-3 cona, osnovne rogove, če nekdo igra, ne? Ne moreš ti postaviti bloka, ker tam se ga pa on napelal, če je cona. Moreš ti poiskati tega, pa on ga pa na njemu postaviti, ne? Ja, pri tem je pa tukaj, tudi, ne, ko smo že zdaj o tem začeli govoriti, koti blokad, ne? So ključnega pomena, ne? Če on zdaj na robe kot postavi, ne bo nič na koncu lahko iz tega, ne? Ja, vidim. Dobro, drugač pa to. Mislim, pa se pun spremeni, a veš, če postaviš blok čisto do igralca, se to zagleda čisto spremeni. Kako ponavadi, obramba vedno zostaje. Ključnega pomena so tak na koncu detalji. Ne? Nekaj je tista široka slika, to pomeni, mi smo prej, zato, razumeš, meni tudi ni nikoli problem, mi lahko zelo debatiramo, lahko gremo skozi vse, kar smo mi delali, vse taktike, vse, pa ti nič ne nuca, ker konec koncu vse, kar smo mi delali, lahko tudi, ne vem, ali na tekmi vidiš, ali lahko to. Pomembno je pa potem v vseh teh stvarih, ko zdaj govorimo. Prva stvar za mene, pa ključno, je že, ne vem, znanje, tehnično znanje, individualna kvaliteta igralca. Pomeni, če že tega ni. In tukaj, o tem smo mi zdaj danes tukaj govorimo. Ne? Mi smo, normalno, vsak igralec ima nek svoj limit. Ne? Naša naloga pa je, da poskušamo tega igralca pripeljati do tega limita. To je naša naloga, to je najbolj pomembno. Ne da bo on zdaj danes postal državni prvak, ko bo v 15. To sploh ni pomembno. Ampak da bo on, ko bo star, ne vem, 19 let, ko bo prišel k članom, ko bo on imel maksimalno, če ne bo v nobeni reprezentanci, pa če bo vse v redu, 2 meseca časa, da lahko funkcionira v članski ekipi, da bo on takrat se sposoben noter ukomponirati. Bo pa, za nobenega ni problem, če ima dobro osnovno predznanje. Če je on kvaliteta, ja, se to je na koncu kvaliteta. Ampak če on obvlada levo roko, če on obvlada desno roko, če je on sigur na žogi, če zdaj govorimo o teh igralcih, katerih se danes pogovarjamo. Ne? Če ima on pregled na žogo, če je on bil naučen čita določene situacije, zdaj pa to je tak. Tu so vedno dva načina. Ne? Prvi način je to, ko smo prej govorili, da so bili odzunih na ulici, pa da je to milijonkrat preigral, pa da se je sam prišel gor, da če bo obramba mu, ne vem, šla to, bo on znal to kaznovati. Ne? Drugo je pa to v tem, kar mi danes govorimo, je pa to, da ga mi postavimo v to situacijo, da on v bistvu vodeno gre dnevno
čez te situacije in potem enkrat prije do tega, da ko on naslednjič obramba tako odreagira, on to ve. Pa ne da on to ve, on je že tak daleč, da to on automatsko na tak način odreagira. Ne? In to je ključ. In naša naloga tukaj kot trenerjev je, ne da mi hočemo, zdaj mi vemo, mi danes to začnemo zdaj na treningu delati, ne? Zdaj bom, evo, da bom recimo en primer, ne vem, imamo Beka, ki je recimo super v prodorih, šutu, on vse zna narediti, iz pick and rolla, tudi čez dva ga krijeta, čez roko, vse, ampak vemo, da zdaj mogoče to, ko je star 15 let, 16, 17, to še gre skozi, ko bo enkrat prišel članom lahko in ne vem kak, pa to ne bo mogel več delati, ne bo delal. Ne? Če mi hočemo njega pripraviti za njegovo dobro, ga moramo naučiti, da vidi tudi tistega tretjega igralca tam zraven. Ne? Ker pol pri članih mi pridemo in imamo problem, ker on zna super iti do konca, super zna najditi centra, ne? Dva na dva igra, super, če ti pa to vzamejo, pa konec. Dva na dva igra ti vzamejo, tretjega igralca niješ, lahko so tretji, četrti, peti, vsi so lahko sami, pa mu ne bojo najdeli. Pa mu ne bojo dali pasa. Pa ne, da ga ne vidi, ne znamo ga dati, ker ni nikoli tega delo. In zdaj smo mi, imamo takega igralca. In zdaj mu mi to razložimo, mi to delamo recimo na treningu v teh situacijah olajšani. Prije tekma, 90% jaz vam garantiram, prvič, ko bo probo to narediti, bo zajebo. Bo naredil napako. Bo, ker ni tega delo. Takrat je pa ključna spet naša vloga. Zdaj, ali bomo mi šli, ti, ne vem, budala, ne to podaja, ne vem, to, ta, to se ne dela, ne vem, karkoli, ne, ker je zgubil žogo. Ali bomo pa mi takrat, ker je on naredil nekaj tega, kar smo mi delali na treningu, ampak še ni toliko siguren, ni toliko dobro, da je to dobro izvedel, naredil napako, mu takrat rekli, bravo, evo, super si bil, zdaj si delal to, to, bo on to še delal. Če bomo tako prvič odreagirali, nikoli več ne bo podal tega. Pa bo rekel, pa koja budala sem jaz, da grem zdaj podajati, ko mi je trener rekel, pa me pa napizi zaradi tega. Pa bo šel raje do koša, pa bo dal koš, pa mu bo vsi ploskali. Recimo, ne? Pa bo prišel do tja, pa avtomatsko njegov limit ni dosežen in zaradi tega ne bo mogel igrati na nivoju, ko bi mogoče drugače lahko igral. Je pa to največji problem. To, kar smo v bistvu danes tukaj videli, ne? Pa imamo še vedno, mislim, da imamo tukaj kvalitetne igralce, res je, da tako ste rekel, prvico v nekih vseh teh stvareh, pa je še zaradi tega tudi več napak, ampak drugače pa, jaz ko gledam, največ je tistih z osnovnimi, z obvladovanjem žoge, bolj handlingom, slabša, boljša roka. Moramo vedeti, da mi smo danes tukaj delali večino vse z desno roko, to pomeni načeloma je to njihova boljša roka, načeloma mogoče en levičer, ampak načeloma je to boljša roka, ne? Pa smo videli, koliko je bilo problemov, samo pogled smo dali zraven, ali pa samo, da je mogel on reagirati na nekaj, ne? Če bi delali zdaj še to slabšo, verjetno bi bilo še več problemov. Imaš še kdo kaj? Nič, pa dobro sezono, zdaj se spočiti, baterije napolniti, čim več otrok, pa čim bolj pridnih tudi, da bojo čim več znanja od vas potegnali. Ne? Učljivi! Ja.